skončila dve problemo. Pravzim se spodal bi zdaj konsens, ki so zvolil rešiti, zakaj pa pa... Samo enega iz... Samo ene. Samo premiku. A ni da ena 63? Slovenska izdaja premiku. Ostalo tudi prevodi. Zakaj pa pa v nadalji se bodo so špetsko? Zaradi tega, ker verjetno danes še bolj kot pred 20 leti sodobno tehniko omogočil, da ponatis izdaš v nekaj dneh. Tudi takrat, kot že rečeno, ne, premiki so bili ponatisneni ne vem koliko krat, 10-krat, v prvih 10 let. Mladinska knjiga ni imela tako velikih skladišč. Zagotovo ne toliko, da je bilo to dovolj, ne? Kot ver dohodka. To ni to edini projekt, ne, ki, katerim se upravi. Poleg tega, kar sem prej omenil, delamo tudi na angleški izdaj v Kopov, za kar je velik interes. Tudi ta knjiga bo v prevodu išla v prihodnih mesecih. Še kakšno vprašanje? Ljubim naslova Mezenina za kulturo življenja po raznih mnenje, ne so že izdano z tem, da gre za nek pojem, ki je bil uporabljen v trpenih krogih. Zakaj ste se odločili za ta naslov? Kaj vam pomeni, kaj pa še nekaj? Ne, jaz mislim, da je ta pojem zelo star. No. Kot sem delno omenil že prej, je pač ta naslov izbran za naslov zbornika po naslovu nosilnega prispevka, nosilnega teksta, ki se tako imenuje. Zdaj, ta tekst je nastal leta 2009 ob odkritju tega grobišča v Hudi jami. V tem tekstu sem skušal analizirati, ne, kako je možno, da je prvič do teh pobojev sploh prišlo in drugič, kakšne so posledice za slovensko stvarnost danes, teh dogodkov in tega razkola v slovenskem narodu, in skušal sem tudi ponuditi odgovor na vprašanje, kako to presečiti. In jaz mislim, da dosti drugače, ne, če bomo hoteli to travmo odpraviti oziroma jo presečiti, ravnati kot napisano v tem članku po pač dolgem ukvarjanju s to temo, enostavno ni možno. Ne. Žal pa smo šli na začetku. Tako da, za razumevanje naslova tega zbornika je treba prebrati predvsem prvi prispevek. Nekoliko daljši, ampak mislim, da je trajno že reči. Ja. Gospod Danša, zdaj, letos bo se dala 1, 2, 3 knjige, ne, 5, 5, 5, 6, 4, 5, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, ali to nakazuje recimo nek umik iz politike, ali je pač samo za neko umestno obdobje zdaj opozicije, ko niste, ko niste politično predstavljeno? No, ta knjiga, ki je pred vami in ki jo danes predstavljamo, je v bistvu nastala sočasno, ne? Ni nastala zdaj, ne? Razen predgovora in dela, ki je bilo pač potrebno za to, da se uredi. Drugače je pa nastajala v času, ko sem se recimo prostovoljno ali pa prisilno ukvarjal s politiko ali pa ko se je ta ukvarjala z mano. Zato je to pač refleksija. Ne? Jasno pa je, da recimo, če bi ostal v poslanec v državnem zboru, ne, enostavno ne bilo časa za to, da naredim tisto, o čemer sem prej govoril. Ker recimo priprava tega zbornika je relativno enostavna, ampak recimo že delo, ki, v katerem sem zdaj, se pravi priprava dopolnjene izdaje premikov, ne, zahteva zelo intenziven študij nekaterih zadev, primerjavo, obiske različnih arhivov in tako naprej, pogovore, ne nazadnje tudi neko študijsko delo,
ki jemlje čas. Tako da, to je bila odločitev, ne, takrat, ko sem se odločil, da kljub temu, da imam mandat z veliko podporo, pač ne grem v tem času nazaj v državno. Zdaj, na podlagi tega, pač tega sklepa zagotovo ne morate sprejeti. Kaj napovedujete? Bo šla zadeva še z leti za 2015, da se je mogoče to temo, pa premeka že kaj pisala? Zdaj lahko tudi na te teme, kakšno rečemo, bolj nakratko, če še kakšno vprašanje v zvezi s knjigo najprej potem. Še kakšno vprašanje v zvezi s knjigo? Mogoče za naprej, kak plan, ali je kakšna ideja, novih, kakšna tema, ki bi se odločili kakšno knjigo prihodnjo? Zdaj, ideje je zelo veliko, ne? Časa pa relativno malo, tako da. Poleg tega, kar sem že prej omenil, že od leta 2008 no, pripravljam knjigo o predsedovanju Evropske unije. To zahteva veliko dela in časa. Jaz sem si zdaj takrat sprav delal zapiske, deloma tudi sam delal zabeležke, pač uradne zabeležke teh pogovorov. Ampak kljub temu, no, gre za večinoma zelo pomembne teme tistih pogovorov in vsako poglavje tistih knjigi, ne, da je deloma je knjiga sicer že narejena, ne, ampak vsako srečanje, ki ga opisujem, ne, terja trikratno branje, ne. Je, kar je takrat nastalo zaradi tega, ker so nekatere zadeve še vedno aktualne in ker je treba zelo natančno presoditi, kaj sodi v neko knjigo spominov in kaj v takšno knjigo ne sodi še zdaj, ne, ker od leta 2008 je pač preteklo 5 let. Ampak velik del te knjige je pač že narejen, kadar sem imel čas v prejšnjem obdobju opozicije, se pravi do lanskega leta, sem se s tem ukvarjal. Računam, da bo mogoče delo dokončano do konca leta. Imam tudi že nekaj predgovorov, no, od mojih kolegov iz Evrope iz tistega časa. Zdaj, kakšne garancije za to vam pa ne morem dati. No. Ampak ta knjiga bo ogledala luč sveta, ker se mi zdi zelo pomembno, da se nek čas, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo, še po ureditvi pred Lizbonsko pogodbo, ki je neponovljiv, ne, tega časa nikoli več ne bo. Ker je zdaj ureditev drugačna, da je trajni predsednik Evropskega sveta, takrat se je to še rotiralo in ta funkcija je popolnoma drugačna. Zdi se mi pomembno, no, da se to opiše in da to ostane. Zdaj, glede zlatega fiskalnega pravila je najprej treba reči, da bili mi v lanskem letu kot vlada ali pa kot vladna koalicija in stranka izjemno veseli, če bi takratna opozicija imela takšna stališča, kot jih imamo danes mi. Jaz sem dejal že v nekem pogovoru z predstavniki vlade, da bi šla cela naša vlada po kolenih čez celo Slovenijo, če bi bila opozicija lansko leto na teh stališčih, na katerih je zdaj opozicija, ko smo mi opozicija. Da bi podpirali neko resno zavezo, da se omeji zadolževanje in da ne bomo poleg naše prihodnosti postavljali pod vprašaj niti varnosti in prihodnosti prihodnih generacij v tej državi, niti naših partnerjev v evroobmočju. Zato gre pri zlatem fiskalnem pravilu. Vse drugo je tako ali drugače okrasek ali propaganda, ki jo je tukaj veliko. Poleg tega je to naša zaveza. Mi smo ratificirali fiskalni kompakt. Prva zaveza je bila podpisana že v času Pahorjeve vlade. Nihče takrat temu ni nasprotoval. Mi smo že v začetku leta 2012 zasegli soglasje, ki so ga potem nekateri prelomili. Ne. Tisto prvo soglasje, to ste tudi si pozabili, ki o tem pišete, je govorilo o tem, da se fiskalno pravilo zapiše v ustavo z veljavnostjo takoj. Ne, da se takoj začne uporabljati. Zdaj bi se moralo uporabljati že v letošnjem letu. Noben ni imel pomislekov.
ti pomisleki so, so pač prišli kasneje. Jaz moram reči, da tudi ne razumem teh odporov in tega licitiranja okrog letnic, ne, kdaj naj bi se to zgodilo. Ker če tega ne naredimo in tudi ne obrnemo krmila iz smeri, v katerega se sedaj obrača, bo je tako brezpredmetno, ne, kakršnokoli govorjanje o tem, ali se še in koliko se lahko zadolžimo, ker se ne bomo mogli. Slovenija pač prišla do zida in ne bo suvereno v smislu prostega najemanja kreditov na finančnih trgih, ampak bomo odvisni od programa mednarodne finančne pomoči in od teh pogojev. Pot, ki je zdaj zastavljena z višjimi davki, gre natančno v smer tega programa. Ni država v Evropi, niti v svetu, ki bi šla iz krize s tem, da so enostavno dvignili davke. Če bi se s tem dalo rešiti gospodarsko krizo, ne, do krize sploh nikoli ne bi prišlo. Vedno, ko bi denarja zmanjkalo, bi dvignili davke. No, na podlagi dokumentov v sodnem spisu, iz katerega izhaja, da je pač dobil ovo od Patrije oziroma preko drugih posrednikov, mislim, da mesečno velike vsote denarja. In to tudi ni nihče zanikal. Sem bolj zanimivo tega je, da iz tega spisa izhaja, da so velike vsote denarja dobivali tudi nekateri drugi slovenski državljani. Pa niso v postopku, nekateri niso bili klicani niti kot priče. Preiskava se pelje v popolnoma drugo smer. V sodnem spisu je tudi neposreden dokaz za to, da je Ropova vlada prodala državno podjetje Sistemska tehnika Zdenku Pavčku. Zdenko Pavček oziroma Viator Vektor pa je to podjetje potem samo del tega podjetja, ne, prodal tujemu partnerju za bistveno više vsoto, ne, in zaslužil strašne milijone ob tem. Se s tem nihče ne ukvarja, ne. V samem sodnem spisu je naznanilo dokazanega kaznivega dejanja, ki ne tožilca, ne sodišče ne zanima. Ne. Še bolj zanimivo pa je, da se je vse to dogajalo v času, ko je ta ista vlada, se pravi Ropova vlada, tudi že sprejela odločitev, da bo kupila 135 novih oklepnikov in ko je ta ista vlada podpisala s to firmo, ki jo prodala privatni osebi, pismo nameri, da bo ta firma delala te oklepnike. Ja, temu vse za nazajne da pomagati, ne, ker takrat je bilo zelo malo časa, da bi se napisal kakšen članek, ker ga nisem napisal. Ga zdaj v tem zborniku ne moremo objaviti. Je pa bilo veliko odzivov tudi v obliki nastopov in govorov. Ne. To pa to zdaj zbiram, no. In ne vem kdaj, ampak išel bo tudi zbornik mojih govorov in nastopov za podobno obdobje, kot je to, o katerem govori ta zbornik tekstov. Tira zelo veliko, imam nekaj težav se to zbrati, zaradi tega, ker se je tehnika spreminjala, ne, tekom let. Ampak veliko odzivov, no, na to, kar se je dogajalo, z moje strani ni prišlo preko, ne, nekih tekstov, ne, ki sem jih napisal, ampak preko nastopov v državnem zboru ob pomembnih zadevah. Na veliko stvari sem se odzval kot predsednik stranke, na kongresih, na raznih zborovanjih, na obletnicah stranke, kjer smo vedno skušali dati neko refleksijo o dogodkih zadnjega leta. Tako da tudi za to obdobje, o katerem sprašujete, no, je več odzivov in
refleksij v obliki govorov in drugih nastopov, kot pa tekstov, ki so bili napisani za različne, za različne medije. Ker ta, ta zbornik je omejen predvsem na, na napisane tekste. Jadan, prosim. Morite samo še vprašanje, da znate, da mislite, da ne razumete, zakaj politične napori, nekako se mi tega, da vaše vedo, da ne razumete, zakaj politične napori za tezo, kaj se dogaja z monopoli v Sloveniji, kaj je čas tranzicije. Ker pravzaprav, gdje so, recimo, pešni spremljali, dodajali, bi zelo presenečni, če nekako podobno mi je bilo. Mi zdi, da so tako pričakovani bili, ne? Drugo, da so takrat rekli, da so pripravljeni kot prijatelji, ja, zdaj, mogoče je to na prvi pogled deloma nelogično, ampak jaz mislim, da je to dodatno potrdilo tega. To, kar se zdaj dejali, ta ocena, je dodatno potrdilo te moje trditve, ker če bi recimo ta vlada, ta koalicija šla v spremembo ustave, tako glede prepovedi referendumov o teh proračunskih oziroma finančnih zakonih, kot glede zlatega fiskalnega pravila oziroma prepovedi prekomernega zadolževanja. Recimo prej, prej smo se nazadnje zadolžili na finančnih trgih za te 3,5 milijarde, potem bi, če hočete, tudi za te monopole, ne, prihranili nekaj denarja. Ne samo nam vsem, davkoplačevalcem. In če bi to naredili, bi tudi lažje naprej prišli do teh virov. In glede to, da imajo oblast v rokah in kanale skopane, iz teh verov se lahko tudi vsaj deloma napajali te monopole. Z tega vidika je to ta odpor, po mojem mnenju, tudi z interesa monopolov kratko videl. Ne, ne vem, pač se vseh stvari ni ne možno vedeti, ne ugantniti, se stvari ne dogajajo vedno logično. Ne? Ampak z vidika nekoga, ki rabi denar za zadrževanje monopolov, bi bilo ravnanje, ki je logično takšno, da se do tega denarja pride tudi v prihodnosti, ne samo zdaj. Razen, če je zadaj zgolj neka strategija za eno leto, ne? Kratkoročna, in potem se računa, da bo nek kaos oziroma revolucija in demokratični socializem, oziroma nacionalni socializem, socializem mešan z nacionalnim interesom in državnim lastništvom. Ne, glede tega ni bilo nobenih kontaktov, ne do mene, ne do kakšnega drugega predstavnika stranke. Na zadnjem sestanku je bilo govor o tem, ne, da je nekaj takšnega možno. Zdaj, predsednik države, ne, se je ponudil, da bi lahko tukaj iskal neko rešitev, samo zaenkrat ni nobenih predlogov. Tudi vrstni red, kot je predlagan, se pravi, točka dnevnega reda z zlatim fiskalnim pravilom na seji brez točke o referendumu kaže na to, da si pač ne želijo tukaj neke rešitve. In tudi ta pristop ne govori o neki dolgoročni strategiji zadaj, ne govori o pač obdobju do enega leta, dokler bo še trajal ta denar, ki so si ga sposobili. Tudi ta dogovor sindikati glede teh 100 milijonov pri znižanju plač je četrtina tega, kar je potrebno. Tisti, ki mislim, da se je s tem zadeva rešila, je seveda veliki zmoti. Tudi mislim, da je to napačen korak. Ne? Linearno znižanje plač je bilo izvedeno lansko leto. V letošnjem letu bi moralo priti do fizičnega krčenja administrativnega dela javnega sektorja. Ta je za 20% prevelik in dokler se to ne zgodi, dokler se ne zmanjša strošek, ne, funkcioniranja države, okrog tega procenta nekje toliko časa ne bomo začeli odpravljati trajnega vzroka, zaradi katerega smo v krizi, zaradi katerega vsako leto več porabimo kot ustvarimo in se moramo zadolževati. Ne, poleg tega nadaljne znižanje plač v javnem sektorju
privede do večje uravnilovke in do tega, da so še bolj enako plačani tisti, ki slabo ali nič ne delajo in tisti, ki dobro delajo, znižuje to motivacijo. In je to sicer pač bolj enostaven korak, ne? Od zmanjševanja števila zaposlenih je pa to korak napačno smerno, ki bo tudi zmanjšal rezultate in povečal nezadovoljstvo. In, kot že rečeno, ne? Lansko leto je bilo leto, ko se je dalo s nekim linearnim znižanjem pač deloma rešiti te probleme tega razkoraka, ne, med prihodki in odhodki. V letošnjem letu je to pač nek korak bolj iz ne vem, obupa, ne, ki pa je bistveno prekratek. Ne. Glede na makroekonomske kazalce bi morali tukaj v letošnjem letu dobiti 400 milijonov, ne pa ne. Zdaj lahko pa tudi spremljate spletne strani, pa to sami sproti ugotavljate. Moj naslednji nastop je v Berlinu, konec tega meseca, drug teden. V Berlinu je med 25. junijem in mislim, na 3. junijem velika mednarodna konferenca na temo človekovih pravic. Vmes je tudi del, ki predstavlja inicijativo, ki je sam vodim za preprečevanje genocida in drugih množičnih grozodejstev. Tokrat mislim, da bo prvič na enem mestu zbrana večina globalne civilne družbe, ki se s tem ukvarja. Na našo inicijativu.